Poglejmo najprej v ljubljansko halo Tivoli. Čez nekaj trenutkov se bo tam pričel mega koncert leta, kot svoj nocojšnji nastop imenuje skupina Tabu. Divje razpoložene smo jih obiskali že čez dan, ko so vadili še zadnje akorde in razpolne glasu. Sodeč po njihovih izjavah bo Tivoli nocoj prostor prave ekstaze. Ja, mene je en zelo pomemben človek poučil v notranjem in zunanjem orgazmu, pred in mi temeljimo na notranjem. Torej, lahko špricne, ampak naj ne špricne na ta način, da bojo vsi utrujeni, ampak naj špricne način, želimo še, bomo podaljšali in pridemo nazaj. Sicer pa imajo tabujevci poleg razprodanega koncerta še več razlogov za veselje. Odpravljajo se na turnejo, čez poletje pa so posneli nov, že tretji album Loon Lagoon. No, pridni pa so tudi člani skupine Game Over. Vsak dan namreč temeljito vadijo nove plesne korake za pesem, ki jo bomo lahko na Pop TV slišali že prihodnjo nedeljo. Pod strogim očesom koreografa Željka smo lahko pokukali, kaj nas bo doletelo. No, včasih so pridni, včasih je pa treba tudi kakšen glas povišati, kakšen kazalc pokazati. Sicer pa fantje nimajo težav samo z razigranostjo. Veliko bolj jim noge zapletajo prav dekleta. Plesalke so nonstop problem. Pomankljivo oblečene in potem imamo probleme, ne? Veš, kako je. Moški, ženska, pomankljivo oblečene. Ne bomo zdaj. Ja, samo ženska pomankljivo oblečene, ne moški. Lepih in okusno razgaljenih deklet pa ni manjkalo na prvi septembrski modni reviji v diskoteki nad mestom. Sezona premier in zabav je tukaj, zato se bo seveda treba primerno pokriti ali pa razkriti. In kaj svetujejo strokovnjaki? Za mene ni nekih prepovedi. Vse se lahko skupaj skombinira. Tudi neka najbolj grozna mikica je lahko v dobrem stylingu odlično izgleda. Ne? Trendi pa tega večera niso bile samo cunice, ampak tudi žareče ledene kocke, ki so marsikomu le še povečale žejo in veselo razpoloženje. To zanimivo. Se sem vprašala, če je to kakšna kemična reakcija, da kaj taska povzroča, pa so rekli, da ne, da je sam lučka noter, ampak zanimivo, ja. Koliko alkohola pa spijete? Ne veliko. Ženski del zasedbe bolj mal, iskreno rečeno, moški skor nič. Moški del pa malce več. Moški del kar dosti več. Danes je ravno obratno, danes večer, ker moški del vozi. Sicer pa znajo vikendi prinesti tudi drugačno sprostitev. Še posebej živahno je bilo danes pred moderno galerijo. Bile so pravljice za otroke, pa tudi pravljice, ki bi jih znali povedati dragoceni in nostalgični predmeti. Volšjakom, ki so znana strast Ljubljančanov, se je danes pridružil namreč še eden. Njegova posebnost, vsak kupec je ceno predmeta lahko določil sam. Želela sem pa ljudem dati možnost, da če jim kakšna stvar od te pride prav, da jo danes dobijo tako pač po svoji ceni. Tole, a ne? Tole, tele holandske cokle, recimo takole za navrt, čeprav ga nima pa midva v Ljubljani. Ampak tako lepe so mi, no? Tako so mi padle oči. So pa tudi kakšne druge stvari. Ne vem, bova videla, a ne? To je pa recimo zelo primerno, če imate doma kakšne ščurke ali pa kakšne take večje glodavce, ki so nekako neodporni na... Če ga pohodaš s tem, le zlihar fajn zadeva, zna prav prideti. No. Državica ptiče staršilna, kot se imenuje, bo predmoderno bivala še jutri. Kar bo za zbiralce zagotovo dober razlog, da po nedeljski kavici morda odkrijejo še kaj zase.